Ja, tukaj ima pač Antifat dan, da se naredi nek statement, da obstaja nasploh in na FDV je tudi nekaj drugega, kot kar pač te razne fašistične opcije, ki se pojavljajo danes v različnih oblikah. Kaj potem predstavlja ta pipa? To je pač vodna pipa, je del arabskega kotička. Ta kotiček pa predstavlja neko pisanost, neko kulturno pisanost, pa mogoče se malo nanaša tudi pač na to zadnjo revolucijo v Egiptu, ki je bila, pa vse podobna dogajanja, ki se v tem delu sveta dogajajo. To je podporni kotiček arabskim revolucionarjem. Ja, naprej vedemo mirno. V Egiptu, Siriji in povsod, kjer se upirajo takim režimom, kot se jim mi ne. Zakaj si danes tukaj? Aha, povabili so me organizatorji, Mirko Mel me je povabil kot predstavnika DPU oziroma člana Delavsko-Pankrske univerze in sicer je zbral oziroma so zbrali organizatorji neke organizacije, ki ne bi bile v skladu z Antifa seminarjem oziroma z današnjo temo. Več ena od teh je bila tudi Delavsko-Pankrske univerze, tako da ima njihov štand, ker si lahko, mislim, naš štand. Kjer imam plakat letošnjega letnika, delovne zvezke, kazalke za knjigo, naše zbornike, majce in ostal material. Danes sem tukaj zato, da predstavim študentom knjige Mirovnega inštituta, ki pokrivajo zelo različno področje. Aha, povej mi, kaj pa so te vsebine, da so pač aktualne za seminar Antifa? Vsebine so pa naslednje. Nestrpnost, diskriminacija, človekove pravice, politike, kulturne politike, mislim, da sem zajela mediji, pa mediji, evo, to sem še pozabila. Tukaj v bistvu smo prišli z sodelavko predstaviti društvo za pomoč in samo pomoč brezdomcev Kralji ulice, časopis kot najbolj prepoznaven in pa vse ostale stvari, no, ki jih izvajamo, vse naše programe. Se pravi, kako recimo ta vaša tematika paše v sistem Antifa? Ja, opozarjana, pač delamo za določeno populacijo, opozarja na nesprejemanje še vedno v širši družbi in pa kaže na to, kako se lahko brezdomci ali pa socialno izključeni na različne načine vključuje nazaj v družbo, pri katerih dejavnosti, kaj lahko vse naredijo, da pač nekak se vključijo nazaj v širši krog ljudi. Okay.